Chuck, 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 chuck. No, but... See, it's funny, she comes on here too. Spusti to. Kaj pa počneš, če te drži na roko? Kaj pa delaš, zakaj delaš te stvari? Zakaj to počneš? Zakaj držiš stol, če te drži? Kaj mi hočeš hrbtenico zlom? Ne vem, da... Poslušaj, če boš to počel, mene tukaj ne bo več. Kaj? Če boš to počel, mene tukaj na obisk ne bo. Samo to ti povem. Hrbtenica mi pa ne bo šla na tak način. Tako pametim, da se pa ne dele daš. Dej, da pomagam. Ben, ti. Kaj te tako prevzeme tu? Prevzeme kaj, da mi boš hrbtenico zlomil? Zlomi hrbtenico, človek, ne delaj teh stvari. Ne delaj se noce z nami. Dobro veš, zakaj si šlo. Dobro veš, kaj ste s policijo delali, da je moje hrbtenice. Ne igraj se s tem. Dobro veš, kaj je bilo rečeno, kako te bom vzdigval zlomljeno hrbtenico. Vse to ste počeli. Ne igraj se z mano. Yeah.
sem jaz tvar. Daj, da ti tole poravnam, ključe. No, daj, da ti poravnam tole. Če, te, če imaš plače tako, ne? Zdaj me pa nazaj zaklem. Čakaj, ne. Ne bo bolj toplo. Čakaj, čakaj, da ti, čakaj, da vzamemo dol. Čakaj. Zdaj, da ne bom naš kot. Riba vzjel. Ne veš, da nima, kako se te tla vzade pomoči, če mu štore vzroci. Te špikjero. Še zase vzjel. Glede igre za mojo hrtanico, boš moral vse policiji razložiti. Zastopiš? Vse boš moral policiji razložiti, glede moje hrtanice, pa tvojega tukaj. In tako naprej. To so stvari, ki boš moral policiji vse razložiti, dokazati. Hvala, ki si me spomnila. Okay. Damo dal to takole, no? Tako. Eno noge gor. Takole. Tako kaj boljš? Takole.
meni povej, ti je tole prevroče, tale? Ne, tako. Daš, je dobro tako? To? Boš? Dobro. Tako da ne. Dude, look at all this drool. Where do I go? Look like dude. But I do.
piše, da je to štiri, jesi mi da ti imam to reći. Skoro, evo, zrihtano. Pridi Bože, ti vidim. Velika hvala. Ni za kaj, oče, lepo pridi Bože, pa da se vidimo vsak dan tako, da je staj pridem. Lepo sodeluj z mano, pa moramo vaje delati, ti moraš k sebi prideti. Moraš vaje začeti delati, moraš malo trening, bo pomembno to, če hočeš to. Tisti, ki so tebe imeli čez, ki so te vozili tako na vozičku pred leti, ko si se rekel, da ne moreš več, da ne boš mogel več, se boš mogel potruditi, moral boš pomagati, potruditi se. Imamo veliko dela za narediti. Treba delati, zrihtati se lepo. Zdaj je vse v redu, danes sem že bil na policiji, ok? Zdaj se začne tu. Res? Ja, res. Res, zato lepo počas, lepo jaz sem začel te stvari urejevati, ok? Ja. Je pa strogo. Kaj je strogo? Ja, tako ne. Nečim strogo. Nečim strogo. Kak let je? Pet je ura. Zdaj, jaz dobu. Kaj? Jaz ti bojo dal, jaz grem pa domov zdaj. Jutro pa se vidimo spet. Jutro bom spet te prišel, veš? Na obisk, takole. Bolj zgodaj bom prišel, tako ti zgodaj. Ne prid. Vidim, da si bolj aktiven, če znam tako. Ne prid. Ampak pridim bolj, no? Pridim bolj. Lepo pomagam, ja. Da te zrihtamo, lepo da boš. Bom. Da boš še kaj rihne še lovit, no? Dej. Bom. Sem kar vrn. Adijo, lepo se mej, adijo. Živjo. Hvala. Ni za kaj, ni za kaj. Hvala lepa. Ni treba nič, hvala lepa, jaz sem tvoj sin, tako da. Tako ali pa drugač, jutri se vidimo spet, vsak dan se bomo videli. Bi rad bilo drugač tole. Je v redu tole? Lala. Tu je v redu tole? Kako se počutiš? Je komod? Je komod tole? Čakaj malo. Čak. Kaj pa takole? Je kje bolj takole? Kako se počutiš zdaj? Je to v redu takole ali ne? Jaz sem na vupo maši, da ne boš, da ne bo kaj narobil bil tu. Tako, hvala ti. Adijo. Lepo se mi. Hvala lepo. Adijo. Poveš se lepo, da vidim, če si komod. Povej mi, če si komod, ker si bilo tisto pod kolena. Kako se počutiš? Deko imaš? Sem ti dal tam. Kako se počutiš? Stegen noge v tu. Kako je tukaj? Si komod? Si komod? Contact that pet owner and figure out what's going on.
Živijo, živijo, živijo. Jaz sem očetu dal tu, tukaj od spolj, kaj je to v redu ali ni v redu? V redu. Je to za njega, ti veš, bolj kaj jaz? Ja, ti poznaš to vse. Ja, je v redu tako? Ja. Lahko tako, ja. Ok. Evo ga, tvoj kolega. Ja. Bom dal hrano. Super. Ja. Jaz pa grem domov, itak. Ja, jutri se pa vidimo spet. Adijo. Adijo, jutri se vidimo. Adijo. Hvala. Ni za tega.